Grafoskop. Premisleki o kulturno-umetnostni vzgoji. V svetu podob srečnih in lepih posameznikov se o duševnem oziroma mentalnem zdravju tako rekoč ne spodobi govoriti. Saj se ga razume kot imperativ teh podob, če ravno še zdaleč ni tako oziroma pogosto ravno nasprotno. Svetovna zdravstvena organizacija duševno zdravje opredeljuje kot stanje dobrega počutja, v katerem posameznik razvija svoje sposobnosti, se spoprijema s stresom v vsakdanjem življenju, učinkovito in plodno dela ter prispeva v svojo skupnost. Kljub temu vedenju pa je ravno ta del človekovega zdravja tako rekoč anonimen in prepuščen posamezniku. Ko nastanejo težave, se prepogosto odpravljale simptome, vzroke zanje se nagovarja redkeje. Zagotovo pa se o duševnem zdravju govori preredko, še posebej pri otrocih in mladih odraslih. Zdravje te skupine v najširšem pomenu nam namreč kaže smer, v katero se bo razvijala družba in s tem svet, v katerem živimo in bomo živeli. V tokratnem grafoskopu, ki sem ga zasnoval Klemen Markovčič, na začetku novega šolskega leta torej v široki kot postavljamo duševno zdravje, o katerem razmišlja psihiater, psihoanalitik in komparativist dr. Matjaž Lunaček. Sicer pa nam dejstvo, da nekatere države že ustanavljajo ministrstva za osamljenost in srečo, samo kaže na to, da imamo kot skupnost na področju duševnega zdravja velike težave, ki si jih zares ne želimo priznati, s tem pa jih tudi naslavljamo manj ustrezno. Doktor Lunaček, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni tudi. Pa začniva z vprašanjem, zakaj je duševno zdravje tako pomembno? Veste, vam bom povedal z eno priliko. V študiju medicine, ki traja 6 let, je duševnemu zdravju in duševnim boleznim namenjen mogoče 6%. Zraven se pa ve, da približno vsak četrti človek, ki pride v ordinacijo splošnega zdravnika, ne pride zaradi telesne stvari. To je samo kot ena vstopnica, ampak pride v resnici zaradi psihičnega problema. Se pravi, ta disproporcija je naravnost gromozanski. In seveda, ker so ljudje, ki se upišujejo na medicinsko fakulteto, pretežno naravoslovno naravnani, jih to področje tudi že v priori pravzaprav toliko ne zanima, kot vse ostalo. In potem tudi tisto malo, kar imajo znotraj medicinskega študija, v glavnem vzamejo z levo roko. In ne razvijejo enega polnega občutka za človeka, ki ga imajo pred seboj. Recimo na našem centru za mentalno zdravje imamo vaje za študenti. In tam v vsaki skupini je po enih 12 ljudi. Ne? In kaj se izkaže? Da morda so 3 ljudje sposobni nekoliko bolj integralno človeka pogledati in razmišljati. Recimo o psihosomatskih boleznih ali kako psiha vpliva na telo in tako naprej. Mogoče 3 od 12, to je pa kaj, ne? To je 25%. Ne? In potem je seveda tako kot je. Ne? Zdi se, da razum iz generacije v generacijo odrašča hitreje, čustva pa vendarle tečejo svoj ustaljeni krog, ki potrebuje čas, da dozori, ne glede na generacijo. Kje je v tem razkoraku danes mladi človek? Po moje je razkorak naravnost gromozanski. Ker vi morate vedeti vse čustveno življenje, ne? Pravzaprav je povezano z globokimi možganskimi strukturami, ki so arhaične v resnici. In tisto, kar je povezano z intelektom, je pa imenujemo neokortes, se pravi novi možgani. Te se zelo seveda hitro prilagajajo, usvajajo enormne količine vsebin, oni temeljni del pa ostaja v bistvu nespremenjen. Tako je recimo dojenček, sem prepričan, pred 2000 leti v svojem odnosu z materjo na popolnoma enak način reagiral, kot reagira zdaj. In seveda je to obdobje, seveda zato, da razvijete ta
bi rekel, ne intelektualni, ampak emocionalni in tako naprej del, je seveda vezano na to najzgodnejše otroštvo, na najzgodnejše izkušnje med materjo in otrokom, ali pa bolje rečeno med negojočo osebo, ker tukaj starši imajo seveda tudi drugega spola sedaj veliko, veliko vlogo. Ne? Ne morejo ravno otroka podojiti, ampak vse ostalo, ne? Kar se tiče nekega tesnega stika, ne? Prepoznavanja, čustvovanja otroka, ne, in seveda otrokovega nazaj iz obraza negojoče osebe. Vse gotovo, ne, so poslušalci slišali za tako imenovane zrcalne nevrone, ki se v tem obdobju razvije, in to je potem ena dobra podlaga, bi rekel, za vse kasnejše življenje. Ker vi ste lahko, ne vem kako intelektualno, odlično opremljeni, ne vem kaj vse že znajo, ne? Prav majhni otroci, recimo na glasbenem področju, ljudje, ko gledajo, kaj pa izvem, nek Amerika ima talent, ali Britanija ima talent in tako naprej, vidiš prav majhne otroke, ki jih starši pripeljajo tja, ima že neverjetne sposobnosti glasbene ali pa kakšne drugačne tudi, v resnici so pa samo majhni otroci, takšni kot vsi ostali. Ne? In če zdaj ta del zanemarte, naredite škodo za celo življenje. Ker vprašanje, če se bo taka oseba lahko potem pri izzivih dodatnih, ne, ki nastajajo tekom življenja, a se bo lahko pravzaprav prilagajala vsemu temu, ne? In dejansko tisto, ki ima v sebi, ne, tiste svoje talente, zares razvila, ali pa bojo nekje pravzaprav obtičal, ne da bi imel možnost nekega popolnega razcveta. Kakšen pa bi bil ustrezen dialog z otrokom in mladim odraslim, da bi se slišali, tudi ali predvsem, ko je nekdo v stiski? Se torej zares slišimo ali se samo poslušamo? Zdi se namreč, da je medprostor generacij lahko tudi gluha soba, v kateri se odzven dialoga preprosto izgubi. Ja, jaz mislim, da je predvsem problem, da ljudje poslušati ne znajo. Polni so nekih svojih, posebno zdaj, ko so vsi te mediji in tako naprej, so polni nekih vsebin. Ne? In jaz, ki imam sedaj dost časa, pišem velikrat v kavarnah, poslušam mlade ljudi tam in tako naprej, oni se sploh ne poslušajo. Oni eventuelno kažejo na svojih telefonih, kaj so tam zabeležili in tako naprej, ampak da bi pa zbrano bili sposobni poslušati, te kondicije pa mladi nimajo, in to se baje pozna tudi na fakultetah močno, kjer svojo pozornost usmerjajo v neke druge svoje potrebe. Ne morejo takrat jih utišati, pa recimo pozorno profesorja poslušati, ampak sploh nimajo v osnovi, ne, odnosa do njega. In slišim, zdaj imam enega mojega zadnjega, ne, posinovljenega otroka, ki pove, kako množično zamujajo na predavanja, ne, kar pravzaprav včasih ni bilo, se prav priješ nekam že na sredi nečesa, potem pa med tem predavanji pijejo, jejo, se pogovarjajo, odhajajo celo ven, ne, in se pravi, da nimajo kondicije za poslušanje neke vsebine, ki je predvsem na predavanjih vendarle jasno, da je tako, da se vsebina počasi razvija, ne, do neke velike širine. In zdaj, če vi to stalno prekinjate, tako kot se to v medijih dogaja, ne, ko hitro obrnete, ne, na telefonu neko drugo stran, nimate vi te kondicije poslušalske. To je po mojem velik problem. Govor je pa po drugi strani precej nebrzdan. Veste, danes ljudje nepremišljeno govorijo, pa ne samo mladi, nasploh. In ljudje tudi ne gledajo, kako se ta oseba odzove, a še temu sledi, a je v tem
krogu te vaše misli. A boste pomolčali, da bo dodala nekaj svojega in pripomogla, da bo ta pogovor bolj kvaliteten? V izrazito storilnostno in tekmovalno naravnanem vzgojno-izobraževalnem sistemu je v spredju predvsem kognitivni razvoj, čustva in značajske značilnosti vsakega posameznika pa še vedno nimajo prave valute. Kako velik je zares ta problem in kako bi ga ocenili skozi psihoanalitični pogled? Ja, se vi najbrž veste, pa mogoče še kdo, ne, da sem dolga leta vodil ta projekt psihoanalitičnega vrtca, ki je nastal ravno v tem, ne, da je kognitivni razvoj tako močno poudarjen in gre z velikimi koraki naprej, čustven razvoj mu ne sledi. Zato smo mi v tem projektu tako natančno gledali, ne, kaj ti otroci čutijo. In tudi smo se ukvarjali s tem, da smo dali čas, da so to lahko izrazili. To pa pomeni, da ne smete imeti pod varstvom prevelikega števila otrok, ker tudi naše čustvene kapacitete, recimo kot staršev, vzgojiteljev in tako naprej, so omejene. Vi ne morete obvladati recimo več kot enih 10 različnih mentalitet, ki tam obstajajo, in biti pozorni na njihove posamezne specifičnosti. Ne? Te kapacitete ljudje ponavadi nimamo. Tako da, če bi nekdo imel 10 otrok, ne, bi imel, recimo v privatnem življenju, bi imel kar precej dela. Ne? V vrtcih je tam možnost, da vendar le se en lahko mečken odmakne, kot drugi, ne, sta ponavadi, no, v analitičnem projektu pa sploh sta bila dva visoko usposobljena, ne, psihologa, recimo, ne, s psihološkimi velikimi znanji. In potem lahko seveda spremljate te čustvene nijanse, te zgodbe, ki jih otroci neprestano pripovedujejo, bodi si preko tega, kar narišejo, bodi si preko tega, kar recimo z lutkami uprizarjajo ali pa z živalmi, in točno lahko imate v pogled v njihove gone, ne? V njihovo tako, bi rekel, erotične impulze, ki so pri otrocih seveda zelo živi, zelo zgodaj, kot tudi tiste agresivne. Vse se dogaja, ne? Da majhni otroci že drugega ne znajo, recimo so jezni, pa ne znajo drugače narediti, pa drugega otroka recimo ugriznejo. Zato, ko so še v tej fazi oralni, ko so zubje na način, pa usta tako pomembni, ne? In to uporablja. In tukaj treba seveda jim pomagati, da grejo počasi, pa ne prehitro, skozi te stopne. Ne? In tudi, kadar se na podlagi neke svoje stiske, ki jih doživljajo, umaknejo, ne, kar starši veliko krat zelo skrbi, ja prav se, on je pa že tole, ja, razvojno dosegu, zdaj se pa spet pomaknil nazaj. Mi rečemo, ne, vi bodite zadovoljni, ker on bo ponovno tam šel, ker je prehitro skočil na neko ravan, in zdaj ima priložnost, da to ponovi. Recimo, to se dogaja zelo veliko krat, kadar otroci dobijo svoje sorovence. In zdaj, te sorovence so seveda dosti v zgodnejših fazah, kot so oni sami, in začnejo, skoraj bi čeko rekel, kot imitirati neko njihovo vedenje, starših pa zavrnijo, kaj pa ti, to se že velik, pa te pa to ni treba in tako naprej. Ampak on, pravzaprav, kot bi rekel, ponovno natrenira nekaj, kar mogoče ni čisto popolnoma opravil poprej. Vse pri odraslih ljudih je pravno tako. A veste, ko se znajdejo ljudje v nekih stiskah, potem pride do neke krize, ne? Grejo v neko vrsto terapije in kaj se tam? Vse načrzga se ne zgodi, ker on je eno ponovitev, ne, svojega razvoja naredijo od tam, kjer je nekaj že davno zastal, in potem jih od tam naprej pelete. Ne? In potem so v redu lahko. Potem se bojo lahko srečevali z novimi izzivi, ne, ki so pa v današnjem svetu, se vemo, ne, zelo številni, ne, kar naprej ljudje nimajo
nimajo časa, ne, za, tudi za tiste dogodke, ki bi jim lahko prinesli neko dodato vrednost. Ne. Kako pa na čustva vplivajo družbeni vzorci? Da nima stereotip, da je čustovanje rezervirano zgolj za deklice, dečki pa zares nikoli ne jokajo, še manj kažejo svojih solz. Zakaj je še vedno tako? Ja, to so pa stereotipi, seveda, ki stoletja in stoletja veljajo, ne, predvsem glede na to, kako je bila družba urejena, ampak vendarle ne, se pojavljajo sicer z mešanimi občutki, da nekateri ljudje, ki so na vrhu neke popularnosti, recimo moški, ne, mladi moški, in pokažejo svoje čustva, pokažejo svoje solze, čeprav se jih potem mogoče malo ponorčuje se lahko iz njih, ne? Ampak nekateri ljudje, ki imajo to veliko prepoznavnost, imaš občutek, da se ne zmenijo dosti za to, se ne postijo utišati. In recimo ena taka slovita osebnost, ne, ki jo je na milijard ali koliko ljudi spremlja, je zagotovo ta slavni nogometaš, ne, Cristiano Ronaldo, ki vendarle večkrat pokaže, sicer cel diapazon čustv, tudi tisti, ki so na nek način neprimerna, ne, ko ne moreš obvladati nekega svojega agresivnega občutka, pa se jeziš ali pa enemu otroku zbiješ telefon iz roke, ampak on pokaže vendarle en cel spektr pravzaprav enega čustvovanja. In več ljudi v tem svetu, bi rekel, prepoznavnosti takšne velike, ki to počne, bolje to postane, hvala Bogu, sprejemljivo. Ne? Drugače pa dejstvo, a veste, da imate vi med deklicami in infanti pravzaprav en širok razpon način, kako in na kakšen način kažejo en ali drug svoja čustvovanja. Imate določene deklice, ne, ki so, temu rečemo, da so deklice v eni fazi zgodnji otroški, grejo, reče Freud, po moškem tipu. So ravno tako agresivne, si polaščajo stvari, ne, in tako naprej, potem se jim seveda družbeno pove, to pa zate neprimerno, in tako naprej, ne, če tega ne delate preveč, ne, pa se bolj ozirate na to, zakaj je bilo nekaj napravljeno, ne glede na to, na spol, je pa, se pa lahko te stvari zelo lepo urejejo, no. Ja. Morda nekoliko iz vsi najnega pogovora, pa vendar aktualna je kaznovalna politika mladoletnikov. Kako skozi svojo stroko gledate na pojem prestopništva, njegovo institucionalno obravnavo in kaznovanje nasploh? Veste, tu vas bom pa najbrž presenetil, zaradi tega, ker sem glede tega bolj strok, kot bi se morda od mene pričakovalo. Jaz seveda lahko takšne stvari, če jih pobliže pogledam, prepoznam, ampak jaz mislim, da je ta popoln laissez-faire, da pustiš in tako naprej, da to je skrajno negativno. Jaz mislim, da je, a veste, en mladostnik, ko pride v fazo, ne, tega svojega telesnega razvoja, teh nenadoma enormno povečanih moči, telesnih, pa tudi psihičnih, ne, je jasno, da mora ponovno ugotavljati, kje so njegove meje. In zaradi tega takrat se ta beseda je zanimiva, prestopništvo. Ne? On prestopi meje. Ampak to, da prestopi meje, je na nek način pozitivno, ne? Ker potem bo najdel meje. Ampak mora biti pa seveda tudi ljudje, ki mu bojo jasno povedali, tukaj pa je si šel ti predaleč, to pa ne moreš počenjati. In v bistvu se mi zdi, da vas bo presenetil, tukaj sem za večjo kaznovalno politiko, kot danes vlada. Ker drugače dobite, recimo, če gledate kakšen francoski film o mladoletnikih, se pravi v srednješolcih, vidite popolnoma razpuščeno sceno,
kjer glas tistega profesora se praktično v tistem hrupu in vse tistem popolnoma zgubi. Zdaj, seveda, veliko krat je to odvisno seveda od zmožnosti pedagoga, ampak sem bil enkrat par let nazaj, ker se ukvarjam s tem maraturiranjem bojem, pa sem izdelil gimnazice, bo pa tudi zelo zanimal, če to je bil njihov, on je kot njihov vrstnik že neverjetne stvari ustvarjal, ne, in se je bil popolnoma šokiran nad popolno razpuščenostjo tistega razreda in nezmožnostjo neke koncentracije. In tudi to, ne, da je, to me je pa sploh čisto presenetilo, da potem nekdo roko dvigne, kot bo nekaj prašil, in pravi, če gre lahko na stranišče. To, kar zmore, šola se začne pri 6-7 letih, se pravi, da smatramo, da takrat približno otrok obvlada te svoje telesne funkcije. Ne bo rekel, čez pol ure v razredu se sem jaz kolačen, da ne moram več tole poslušati, ali pa moram biti lulat, ne? Ampak to reče 17-letnik, ne? Je pa res nenavadno. Ne? Koliko vpliva pa ima na stanje, s katerim se soočamo, permisivna vzgoja na eni strani ali pa sploh odsotnost vzgoje v primarnem okolju na drugi? Jaz mislim, da je, veste, nastalo, takole bom na to odgovoril, da imate vi ogromen disproporc med številom odraslih, ki so povezani z enim otrokom in s njim otrokom. Običajno v tistih klasičnih družinah, eno, dve generacije nazaj, so bili otroci številnejši od svojih staršev. Sedaj je pa to obratno in pogosto vidiš, da na enega samega otroka pride večje število odraslih ljudi, se pravi oba starša, potem pa še babice iz ene, pa iz druge strani, pa je kar nakrat 6 ljudi okrog, pa še na teta in tako naprej. In ta otrok dobi popolnoma napačen vtis od svoji pomembnosti. Poprej je mogel, kaj vem, za svojimi sorojenci nek prostor deliti, tudi fizični prostor in tako naprej, emocionalen prostor z odraslimi ljudmi. Sedaj ima pa nad sabo 6-7 obrazov odraslih, ki vsak nekaj ga sprašuje in hoče in on ima občutek, da je pravzaprav pomembnejši kot je. Ne? Tukaj je pravzaprav tudi eden od virov tega narcizma. Nima več predstave, ne, kaj pravzaprav sem. Zdaj, vrtci so posebno v našem svetu, ne, ki je vendarle veliko otrok v vrtcih, je ta vrtec pravzaprav nek korektiv, ampak je pa spet neprimeren korektiv za to, ker v teh vrtčevskih skupinah so otroci, ki so vsi enake starosti, in potem jih ne znajo te vzgojitelji drugače obvladati kot po principu vojske. Ne? Oni so, ne? Zdaj gremo to, zdaj bo bovno in tukaj pa seveda tudi nobene individualnosti več ni, ne? Ker so kontrapunkt v bistvu, ne? Ja, na takšen način. Ampak načeloma se mi vzi, a vi se zdaj imate, če dali več poročil, tudi zelo hudih, seveda to tudi mediji svoje naredijo, vse to, kar iz Amerike prihaja, ampak kar hudi delikti mladih ljudi, pa celo bi rekel, da so to ne, adolescenti, ampak skoraj že na začetku pubertetne dobe, že 10-11 let stari lahko kažejo kar velike odklone tukaj, ne? In jaz mislim, da to pa, jaz sem za večjo kaznovalno politiko tukaj. Me pa spominja to malo na en francoski raziskovalc, filozof, sociolog, Jean Baudrillard, je en članek pisal o kaznovalni politiki, prej v stoletju, 16, 17, 18 stoletje, kjer so celo živali za prekršek kaznovali. Ne? Žival, ki je ampak ne tako, a veste, zdaj, žival grizne nekoga, zdaj pa eutanazija. Veste, kaj so oni naredili? Sodišče. Na sodišče so dali
žival, ne? Mogoče je odsev tiste Jurčičeva, Kozlovske sodbe, ne vem, če ni ampak skratka, ne, to, da je nekdo mladoleten, ne, da ga to opravičuje marsičesa, ne, to se mi zdi na nek način skršeno, napačno sporočilo tudi, ker mladi ljudje pa vejo, vse temu onemu devetemu se ni nič zgodilo, ne. Sej, a veste, to kaznovanje je lahko recimo takšno, jaz mislim, da tudi takega 20-letnika, 13-letnika, ki je šel v en prekršek, ga je možno v koristno družbeno delo uvesti. Pa naj pometa po šoli en mesec zaradi tistega svojega prekrška. Skratka, za nek tip kaznovalne politike sem jaz veliko bolj zgodi, kot je to, ne? Ker drugače pa mislijo, pred 18 letom, kaj se mi pa lahko zgodi. Želel bi se dotakniti tudi pojma pridnosti. Ta je pri nas v vzgoji in izobraževanju še vedno visoko na lestvici čislenih vrlin. Kaj pa naj bi zares pomenilo, da je nekdo priden? Ja, to je res ena taka malo sprijena beseda, ne, tako rekoč v vsakem kontekstu se jo uporabi, ne. Tako da upam, da bo kmalu izumrla. Mislim, da so še zmeri bolj nosilci starejši, ne, te besede. Drugač pa načeloma, da čisto kar bi bila pa najnotranja vsebina, se pa meni zdi, da je to, ne, da ima otrok veliko interesov, da se zanima za mnoge stvari in da ga pri tem spodbujate. Ampak ne toliko uspešnostno samo v eno stvar, ampak širše v področje. Ne. Zdaj bil en, to se mi je zanimivo zel, zdaj en, veste, zelo slovit pianist, en Bruce Lee, kitajskega rodu, ampak drugačka načan, ki je silno uspešen, ampak je povedal, kako je potekala njegova vzgoja. Da je lahko se ukvarjal z mnogimi stvarmi in tista glasba je bila samo ena med njih. Nič niso starši, neko ambicijo, gor, kar se velika dogaja, ne? Neke neizpolnjene ambicije ene generacije, gre naprej. On je lahko vse počenil, ne? In to samo, to glasbo, ta klavir samo da samo, pa da je še nekaj dele, kjer je pa mirnejša, ne, ker drugače je plavo, pa nogomet je igro, pa nekaj se počenil. Zverkva še eno mirna javnost. In prav iz tega nesiljenja in nesiljenja se on za to začel zanjati. Ohranil je pa vse ostale svoje aktivnosti in to je en redkih, po moje, tako vrhunskih glasbenikov, ki, ko pride v nek nov kraj, to je zadnje, ne, pride v nek nov kraj, ne pogleda najprej, kje je koncertna dvorana, kje bo igral, ampak kje je bazen, ker on plava, ne. Skratka, je on tisto, kar smo dolgo, dolgo nazaj, pa se je potem ta beseda tudi nekako spredila, smo rekli, vse stransko razvita osebnost, ta je prišla potem nekako na slab glas. Ampak meni se zdi to zelo zanimiv, ne, da lahko pokrivaš mnoga področja, da se za marsikaj zanimaš in tako naprej, da skrbiš tudi recimo eventualno za svoje telo in tako naprej. No. Tako. Kako pomembno pa je zgodnje prepoznavanje potencialov in njihova proaktivna podpora za posameznika in njegov duševni razvoj? Kje smo s temi prepoznavami? Veste, neke specifični talenti in tako naprej, ki se pokažejo, jaz mislim, da je treba zelo utihoti dati takšnemu otroku možnost, barvice, papir in tako naprej, ne ga pa preveč hvaliti. Ker potem bo najbrž, ne, na podlagi tega, ali se bo preveč v to usmeril in bo nekaj drugega zanemaril, ali pa bo dobil občutek, ne, to, kar imajo pogosto starši, pa stari starši, da se jim zdi to, kar pa njihov otrok naredi, pa tudi če ni tako zelo dober, ne, da je to pa nekaj čisto genialnega, ne, in spet dobi pravzaprav napačne. Jaz bi ga opremil z vsem, če bi zaznal, recimo, da ima nekdo en zelo dober občutek,
za ritem pa za petje, jaz bi ga opremil z vsem tistim, kar je tudi treba, ne bi ga pa pretirano hvalil. Umetnost pri nas še vedno predvsem garnira svet, v katerem živimo. Zelo redko pa se jo razume kot ključni vzgojni in izobraževalni element. Kako zares je pomembna umetnost za človekov celostni razvoj? Kakšen bi bil svet, če bi bila umetnost enako pomembna, kot da nima matematika? Ja, ta lestvica je še zmeri, ne? Tudi, a veste, ko se... je včasih rekel, ta jim pa inteligenten, so mislili, da ima matematiko pet. Ne? To je bilo sinonim. Ne? Čeprav vemo, da teh inteligenc je kakor hočete, ne, enih devet in tako naprej. In taka nekako matematična, pa tista kombinatorna inteligenca je pač seveda ena od njih, ne, ki je bila tako, ob kateri so se po moje, no, nekateri profesori celo malo, bi rekel, sadistično izživljali nad otroki in zanimali, da ima pa mogoče ta ista oseba pa neke druge velike sposobnosti, ne, bodi si na področju jezika ali pa teh talentov in tako naprej, ne, saj teh inteligencij, kakor hočete. Jaz mislim, no, da je ta reč na ta način močno precenjena. No. Je veliko širše to za pogledati. Ne. In veste, kako se pokaže? Ne? In ravno tam, ne, ko je osnovno šolanje, srednje šolanje in tako naprej, se veliko nekih specifičnih sposobnosti ne opazi in nekateri, ki so bili dovolj ustrajni, ne, da so to zadržali, potem vidiš, da so kasnej sami iz sebe nekaj močno razvili, kar takrat sploh ni bilo opaženo. Tako da, ampak ne morete pa računati, da ima vsak to moč, ne? Zato mora biti na nek način to uspodbujano zelo, zelo naširoko. Uvodoma sem razmišljal o tem, da nekatere države že ustanavljajo ministrstva za osamljenost in srečo. Kaj nam to pove o svetu, v katerem živimo in nas samih? Ja, tu sem pa zadnjič imel en intervju z eno novinarko za časopis, pa smo se ravno pravzaprav v te osamljenosti pogovarjali, ki je pravzaprav na tema, ki je precej sedaj v ospredju. Ampak, veste, pomembno je, da razločimo sam bit pa seveda osamljenost, ne? In da je ta sam bit popolnoma nekaj drugega glede na življenjsko obdobje. Zdaj, ko ste vi v takem otroškem obdobju, če vam tam umanka ta sposobnost komunikacije, kot recimo umanka en avtističnemu otroku, ali pa če en mladostnik ne more vzpostaviti tesnega čustvenega kontakta z recimo osebo nasprotnega spola, pa razvijati prijateljstva, tovarištva, da se tam se mi zdi, da ogromno izgublja. Kasnej v življenju je pa ravno obratno, če je neka oseba ni sposobna sama biti, lahko to močno vpliva pravzaprav na produktivnost, na kreativnost, ne? Ker za kreativnost vi rabite nek svoj prostor, če ste neprestano bombardirani z vsemi mogočimi informacijami, ne? Rabite neko prav osamo. Zdaj, v prav stari dobi je pa seveda problem to, da ste imeli lahko ljudi, ki so zelo naširoko v življenju vzpostavljali kontakte. Recimo, bodi si na delovnem in nekakšnem področju, prijateljstva in tako naprej. In kaj se pa potem zgodi? Potem pa pri 70-80 začnejo zgubljati ljudi. Ta je umrl, on je umrl. Se samo o tem še govorijo. Zdaj pa, a veš, da je on umrl. Ne? In začne zmanjkovati teh ljudi okrog sebe. In tu pa seveda pa spet nimajo starejši ljudje te notranje psihološke strategije, da bi odžalovali te svoje izgube in ponovno usmerili svoj libido, svoje interese v nove odnose. In tukaj moram reči, da gre moškim veliko slabše kot ženskam.
Najbrž zaradi tega, ker so v času svoje delovne dobe se zelo koncentrirali na te svoje kariere, ne, in manj na, recimo, na družinske, na prijateljske odnose in tako naprej, in se znajdejo kar v hudih stiskah, velik večjih kot ženska. Ne. In tu bi pa mogli pravzaprav starejše ljudi, ne, ko se enkrat upokojijo, se noben več z njih zmeni, ne, oni imajo pa polno enih potencijalov in sposobnosti. Ne. In to pa se mi zdi skoraj veliko na robu kriminala družbenega, da ti ljudi, ne, z tolikimi potencijali še kam ne povabijo, ne, ne v, v domu upokojencev ali pa v tisto društvo upokojencev, ali v aktivno življenje med ljudmi. Recimo sedaj, ko imate vi takšno zdravstveno krizo, ne, veliko zdravnikov manjka, so čakalne liste, a mislite, da povabijo oni, recimo, upokojene zdravnike, ki imajo ogromna znanja, lahko so se pred enim letom upokojili, se njihovo znanje ni propadlo v kratkem času, in vendarle, tudi mene, mislite, da me na kliniki povabijo, ne, ni govora. Tako da to se mi zdi se en potencial, ne, družbeni, ne, lahko rečemo tudi modrosti do neke mere, ne, se na ta način. Skratka, zelo je odvisno, v kateri dobi ste in kako je so vzamljenosti. Če skleneva, kakšno popotnico, morda razmislek bi dali mladim ljudem in njihovim pedagogom? Kaj si želite za danes in jutri? Jaz bi predvsem jim priporočal, da se malo odmaknejo ali pa izidejo iz tistega ozkega svojega strokovnega področja in se pogovarjajo, ne, z svojimi študenti, dijaki in tako naprej v širokem naboru enih stvari. Ker danes sem prepričan, ne, da ljudje čisto premalo berejo. Če pa že berejo, a veste, za, kako rečejo, so rekli naši južni bratje, za razonodu, za razvedrilo, ne? In zdaj se zelo velik, ker je za kulturo užitka ali pa celo užitkarjenja, ne? Se je tudi v umetnost dal to, ne, da se reče bralni užitek ali pa poslušalni, ne vem, kakšen užitek, ne. Sej ne gre sam za to. Tam je ena ogromna izkušnja tistega človeka, ki je to pisal in je bil sposoben tudi to ubesediti na tak način, da so sploh knjigo izdali. In jaz bi priporočil ljudem, ne, da berejo počasi, ne, da ne berejo samo zgodbo, da berejo vse tiste misli, ki so tam noter, ne? In jaz bi narajš imel, da bi se razvil pravzaprav eni določeni krožki, pa se eni so, ne? Beremo skupaj, ne? Z nekom, ne? Ampak so preveč, še zmeri preveč ekskatedra, no? Ampak jaz tam na eni fakulteti imam to razpišen program, ki mu je naslov Literatura in psihoanaliza. In potem se ljudje pripravijo, preberajo v tega avtorja, recimo, par teh del in potem se poglobljeno ukvarjamo z mislimi tega pisatelja. Skratka, eni novi načini predstavitve bi mogli biti in literature in drugih umetnosti tudi, se mi zdi. No? Tako da bi ljudje precej več od tega lahko imeli, ne? Kot da se prav na hitro poženejo čez eno knjigo, pa spet, ne, konzumizem, tudi konzumizem, na tem področju je nastal. Ne. Doktor Matjaž Lunaček, hvala za pogovor. Tudi vam hvala lepa. To je bila oddaja Grafoskop o kulturno-umetnostni vzgoji. Zasnoval sem jo Klemen Markovčič, tehnično jo je uredila Sonja Strenar. Oddaja je dostopna tudi kot podcast. Produkcija Uredništva za kulturo, september 2024.